Za naslov državnega prvaka so se pomerili domačini odbojke Novomeške Krke, ekipa SIP iz Šempetra, ŠD Brezovica in Kekov Prema Žužemberk. V prvem polfinalu so bili krkaši boljši od vrstnikov iz Šempetra, v drugem pa je Brezovica ugnala Žužemberk. V velikem finalu je slavila domača ekipa, tako da je naslov ostal v Novem mestu. Neverjetno, jaz še vedno sploh ne morem verjeti. Želeli smo si že celo leto, naš cilj je, da smo med prvi ali pa drugi in res. Neverjetno, hvala Bogu, res. Podmladek je najpomembnejši, zato ko člansko ekipo temeljimo na domačih fantih. Tako da na podmladku začnemo, seveda pa so tukaj še kadeti in mladinci in oni so glavna baza za polnjene članske ekipe. Dolenjska prestolnica že dalj časa ni gostila zaključnega turnirja v odbojki. Ta turnir je bil priborjen na lansko letem turnirju zmago naših borcev. Ne? Seveda, šport mladih je izredno pomemben, tako da mestna občina si prizadeva, da ga res podpre v vseh možnih točkah. Predvsem zato, ker to ne razvija samo nek rezultatski duh, ampak predvsem tiste kompetence mladih, ki jih potrebujemo tudi potem. To je zahvala tudi očetom in mamam, ki te fante celo leto vozijo po tekmah, pa tudi novomeška publika si zasluži, da vidijo tudi mlajše in mlajše ekipe, ko nastopajo, ne samo članske. Spomnimo, da je tudi za člani odlična sezona. Končali so jo na 5. mestu.